This is driving me crazy. Just the last one, Savidimo, is my line. Kako o pražanju globalnih podnebnih sprememb lahko govorimo lokalno? Podjem prepoznamo trajnostni projekt, s katerim ustvarimo nova zelena delovna mesta in ne uničimo narave. Kaj se evropske države lahko naučijo ena druge za boljšo upravo obnovljivih virov energije? Katere lokalne in regionalne možnosti so alternative trenutnim metodam proizvodnje energije? Graditi moramo na novih, drugičnih in trajnostnih politikah. Evropa ima nevoljo močne mehanizme in kreativne ideje. Sredstva kohezijskega sklada so pomembna razlika med trajnostnimi investicijami, ki bodo družbi prinesla dolgoročne pozitivne učinke. In slabo premišljenimi vlagani v projekte, ki služijo zgolj porabi sredstev. V slovenski javnosti bomo predstavili nekatere primere porabe kohezijskih sredstev, ki lahko ustvarijo zelena delovna mesta, zaženijo gospodarsko rast, zmanjšajo brezposelnost in izboljšajo naš odnos do okolja. Na mednarodni konferenci Zelena kohezijska politika 2014-2020 bomo predstavili operativni program za izvajanje evropske kohezijske politike in nekatere odlično izvedene projekte in različnih evropskih držav. Ti projekti dosegajo zavidljive družbene učinke, nizajo energetske potrebe okolja, skrbijo za boj čisto okolje in ustvarjajo nova delovna mesta. Konferenca bo združila ugledne politike iz Evrope in Slovenije, strokovnjake z področja zelenih politik, gospodarstvenike in nevladne organizacije ter odprla prostor za mednarodno razpravo in izmenjavo izkušenj. Mi bomo tam, da delimo izkušnje. In slišimo vaše ideje in vaše rešitve. Spremenimo evropske projekte v novo zeleno kohezijsko politiko. Se vidimo. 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 Se vidimo.